Še dobro, da imajo občine redarje in ti pridno delajo ter polnijo prazne občinske malhe. Blejski občinski redar je od konca avgusta namreč zelo zagnano in prizadevno merijo hitrosti vozil po gorenjskem turističnem biseru. In to tako vestno, da so gasilci na nujni vožnji ujeli pri 68 namesto 50 km na uro. Voznika prostovoljnega gasilca pa zdaj čaka kazen najmanj 250 evrov in še dodelitev 3 kazenskih točk. No, prostovoljni blejski gasilci so bili obveščeni, da je na regionalni cesti neznanec vse od Lepenc pa do Bohinjske Bistrice razlil veliko količino olja po cesti in s takojšnjim prihodom na prizorišče so preprečili zelo verjeten nalet vozil. A v očeh nepopustljivih redarjev so bili le prekrškarji in nič drugega. Povrhu vsega pa naj to ne bi bila edina napaka blejskih redarjev, ki za 24-urni najem enega radarja odštejejo 450 evrov. No in očitno je ta denar treba zaslužiti, pa če tudi prek trupel, pravi z Bleda Tadeja Magdič. Blejski gasilci vsakič, ko zapeljajo iz gasilskega doma, na nujno intervencijsko vožnjo prižgajo modre signalne luči. Nič drugače ni bilo 26. oktobra letos, razlaga poveljnik Gaber Mežan. Da smo pač uporabljali svetlobne signale, zvočnih pa ne. Slaba 2 meseca potem, ko so nekaj z manj kot 70 km na uro peljali skozi blejski predor, pa presenečenje. Mežan po pošti prejme poziv, da mora mestnemu redarstvu s Borisom Sodijo na čelu posredovati osebne podatke voznika. Bi ta voznik prejel plačilni nalog, bi podal ugovor, noter navedel, da je bila to interetna vožnja. A možnost pritožbe v pozivu ni nikjer omenjena. Stroški teh pritožb so veliki, tako da kako bi to potekalo, vlekal se. Vsak od 15 voznikov, ki ima na svojem računu 5 ali več kazenskih točk, namreč ne bo več smel sesti za volan gasilskega vozila. S 5 točkami vseh šoferjev smo zadevo zaključili in gasilsko društvo lahko zapremo. In čeprav je gasilska stavba v centrale blejskih redarjev oddaljena le nekaj 10 metrov, je prvi varuh mesta Sodja neizprosen. Mi ne gledamo vsak dopis posebej, posebej to, kar so poizvedbe, ker jih je to tisti dan mogoče 100-150, to se spakira, se pošle. Očitno je pomembne denar, ki se na račun prekrškarjev, teh je bilo doslej več kot 1300, stekal v občinsko blagajno, tudi na račun gasilskega društva, ki obstaja že 125 let.